Predstavljamo vozilo Mazda CX-30 z 58 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji spuščni lonec, brez korozije in brez poškodb. Zdaj levo, vzmeter blažilnik v odličnem stanju, zadnja prema nepoškodovana, zdaj desno, vzmeter blažilnik, tehnično brezhibno. Zaščita pod vodozjem na desni, ter na levi strani so nepoškodovani, zaščita pod motorjem je nepoškodovana, spredaj levo roka, končnik, manšeta ter zmetenje v odličnem stanju, spredaj desno roka, končnik, manšeta ter zmetenje, tehnično brezhibno. Odbijač spredaj je brez prask in brez poškodb. Platišče spredaj levo je nepoškodovano, pneumatika leto izdelave 2020 z 6 mm profila. Prak na levi strani je nepoškodovan. Platišče zadaj levo je nepoškodovano, pneumatika leto izdelave 2020 z 6 mm profila. Zadnji odbijač brez prask in brez poškodb. Platišče zadaj desno nepoškodovano, pneumatika leto izdelave 2020 s 6 mm profila. Prak na desni strani je nepoškodovan. Platišče spredaj desno je nepoškodovano, pneumatika leto izdelave 2019 s 5 mm profila.